化粧が丸ろうが。Dobrodošli nov vlog, ponedeljek je ted za nov začetek, se ne da ga rabim, ampak tak frišen dan. Včera sem si tak malo fraj vzela, nedeljo tak na pol, malo sem montirala. Od ene gledalke sem dobila dva paketa puzzle, ki jih ona več ne sestavljala in en je 1500 in pa 1000 in sem se lotila 1500. Nisem ga je dost naredila, ampak bom pol naslednjič, ko spet pridem. Drugi paket bom pa pol verjetno v Ljubljano nesla. Malo sem Netflix gledala, malo sem jedla, pol smo igrali Človek knezi, se je ta malo drugačen, ko stiskaš, pač ko ne mečeš kuglice, ampak stiskaš in ja. In je bilo zabavno. Imela sem kar sreče, ba je. Šla sem tankat, pa sem se odločila, da si vzamem teto petrolov kavo, ker je že dolgo nisem, čeprav sem pila zjutraj zeleni čaj, ampak... Nič treba pet zeteja kazat, aleluja, pač. Mi je kar čudno, se moram navaditi. Zdaj pa, direkt v fitness, bolj pa domov, razpakirat. Trima in kot ponavadi vse eno in isto, ampak ja. Oh no, težuje. Jaz sem iz fitnessa, šla sem še v Mercator in ja, zdaj moram to razpakirati. Najprej vam pokažem, kaj sem v Mercatorju kupila, zato ker imam mene zmrznjene stvarine. Oh, kako to vorila sem zdaj to. Tako da bomo naložili na mizo, da vam pokažem. Ok, šla sem po solato, kupila sem pa vse to. Ne, sej vse rabim, sem... Nisem jedla, da bom dan se to nakupila. V glavnem solata, zelje, rezano lahko imam za solato, lahko imam za kako jed. Malo sem si zalogo špagetov naredila, navadnih teh, number 5, te so mi tak najljubši, oni navadni špageti. Te so pa te ploščati, te imam tudi rada. Eno smetano za kuhanje, pepsija se mi je tudi zluštalo, ta je sicer zero. Ene paradižnike, te so luštove, ene te češnje paradižnike, različne paprike, ker bom nekaj kuhala na streamu, koruza, te različne paprike, zmrznjena koruza za kuhanje, eno omakico, tako hitro z zelenjavo, za kdaj za na špagete, ne, raviole s sirom, že dolgo nisem raviolo ali pa tortelino jedla, moj najljubši feta sir, res pa ful dolgo zdrži tega, mislim, da ga tudi v tušu imajo, pa po moje šparo, jaz sem ga sicer zdaj v Mercatorju kupila, tri banane, limone, ta pomes frites, ko ga vedno kupim, pomfriza v pečici peč, jaz ga dam v airfryer zdaj. Potem sem pa to videla, pa ful je bilo po ceni, mislim, da 2 evra. In sem bila, no, ok, to bom pa probala v airfryerju. Pač lignjejo v bročki so, že panirani in vse, ker če hočeš to sam narediti, tok cajta traja. In sem rekla, za foro probam. Zdaj si bom skuhala pa krompir, pa ga pol malo z petrišiljem pač popekla. Tako da bom najprej hrano naredila, ker sem lačna, potem pa še vse ostalo tukaj. Aj, da bom še, tukaj imam vse, tu imam oprane cote, ker še vedno nijam popravljenega pralni stroja. Tako da bom na hitro pokazala, mama mi je dala 5 kilo moke, ker znam, če mi je moke zmanjkalo, ko sem pico delala in ja. Zdaj rekla, to ti pa dolgo ne zmanjkalo. En sir, ker ga je kupila za doma, pa ga nis njedla. Koga pa ni, ga pa vedno hočem. Eno mleko brez laktoze. Rum mi je dala, zakaj rum? Ker bomo pekli krape, nikoli še nisem krapo pekla, polje mi je dala, ne vem, zakaj mi je to dala, ko si lahko sama kupim, pa kvas, ampak mi je dala. Fala, mama. Ok, ja, ostale so obleke, čiste so, tako da, ja. Nemo zdaj najprej dati krompir kuhat, da, ojoj, to bo treba pospraviti, mislim, pobrisati. Krompir kuhat, zato da bo pripravljen pol za lignje. Looking good tonight.
Ok, eni ste že ugotovili, da sem kupila napačen ta penilec mleka in sem kupila za French press kavo. Ampak dejansko deluje, tako da je vseeno. Pač isto ima to mrežo, s tem da ima pol še te lukence, pa še to ob strani. Ona navadna mislim na osam mreže, tako da. Mogoče bom pa kdaj provala narediti še French press, ampak tudi za mleko deluje. In zadnjim sploh nisem zagrela mleka, pa je bilo, pa se je ful fajn spenilo, tako da. Naredili en test test, malo limone si dam čez. Zdaj po moje ful testa na teh lignjih, ampak vseeno pač nič ne smrdi. Nič dela ni, samo airfryer jih vržeš. Jaz sem jih tako malo na kup dala, niso bile čist. To sem si tako tatarsko omako naredila. Niso slabi za kdaj kaj na hitro, ampak niso tako vkusni. Ni tako vkusa po lignjih. Tako da, no. Pač jaz za jesti, tako mi zdaj slabo sem. Boš malo pogrešam vkus po lignjih bolj. Lačno. V fitnessu sem ugotovila, da nimam gumice. In sem otrgala od maske to, ko daš za uho. Sem si zavezala. Ok. Dva obročka nisem pojedla, pa itak mi je še krompir ostal. Tukaj sem omako pokrila s tem. To sem enkrat v Hofru kupila. Zdaj pa se pripravljam na stream. To je moj hairstyle, že dolgo nisem imela tega. Na pol čopka pa to, ne vem. Ne moram se odločiti, če mi je sploh všeč. Ja. Ni več. Evo 4 ure kasneje. Grem si krompir in dva kalamara. Omakico bom odprla, zdaj sem si pa naredila zeljno solato s feta sirom, balsamičnim kisom, bučnim kisom in čist malo ga priliva za solato, ker dosti stvari. Delam si pa še v airfryerju ene 3 nakce, zato ker imam več krompirja kot pač tega, ne. Tak da ja, to bom še pol pospravila, začela sem graditi to ladjo, ki je, to, iz piratov iz Karibov. Če kdo gledal, jaz sem bila obsedena s tem, pa moja sestrična. Pač obsedeni smo bile s pirati iz Karibov in sem ful hodila ta Black Pearl
ladjo. Ful cool ska zgleda in smisla, da jo bo mogoče kdaj dobila v obliki Lego kock, ampak ne, tako da zdaj se s tem ukvarjam. In je kar težko, pač mislim težko, pač za nekoga, ko prej žela, pa malo me prst boli. Da, sem si ga malo, če sem tako stiskala stvari in ja, jutri bo že lažje. Dobro jutro. Kot vedno jaz dan začenjam z mojimi dodatki, vitamini, minerali, kakorkoli, nimam jih zdaj toliko. In je bilo prejšnjič eno vprašanje na YouTubu, zakaj ne jemljem, oziroma da ne jemljem kolagena, če je kak razlog za to, oziroma ja, a ga bom jedla. Najprej, da povem, jaz jem multivitamine, omega-3, zdaj sem si kupila paket omega-3, 9, 8, ne, nekaj takega. Vitamin D, D3, pol imam pa še kreatin, ki je bolj za fitness. Ja. Pol imam še eno kombinacijo cinka, magnezija in kalcija, ampak pol bom pa imela cink, magnezij in nek vitamin A, ker sem si druge kupila. V glavnem, zakaj jaz ne pijem kolagena? Jaz sem ga pila, pol sem pa šla malo brat, malo poslušati videe in je ful malo raziskav glede kolagena, a dejansko pač je kaj posebnega, kaj pomaga. Kolagen je na nek način neka beljakovina, ne vem. Nisem jaz zdaj neki ekspert, ampak tako na hitro, kar sem pač prebrala, pogledala videe in ni dosti raziskav, da bi dokazale, da mi, ko spijemo oziroma pojemo kolagen, da bi se sploh absorbiralo v naše telo in je ful drag, ne. Zdaj eni pravijo, da je ribji boljši, pa tekoči boljši, ampak ja, jaz sem se odločila, da ne bom tvegala, da zapravljam denar, pa sploh ne deluje. Ja, lahko dobiš kolagen oziroma lahko si spodbuješ proizvodnjo kolagena skozi hrano, skozi druge stvari. Kolagen je dosti taka marketinška fora, ful se prodaja koža, nohti, ne vem kaj vse, bomo mlade in ne vem kaj, tako da. Jaz bi raje dala pozornost bolj na to, da ješ raznoliko hrano, pa da malo poguglaš, katera hrana spodbuja tvorbo kolagena. Zdaj, kar se kože tiče, voda, vem, da je to tako vsak reče, ampak voda res, da se dosti hidriraš z vodo, da si navlažiš kožo s kremo vsak dan, ne glede na to, kako imaš suho, mastno. Zdaj, če hočeš pa za telo, jaz predlagam to suho krtačenje. Jaz sem to delala, pa sem nehala in bi bilo fajn, da bi spet začela. Zdaj, za obraz, jaz sem rekla, da bom počasi začela uporabljati oni iglični roler, ko sem ga kupila že ful cajta nazaj, pa ga nekako ne spravim v svojo rutino, tako da. Ja, it's time. Bom takrat kaj več o tem povedala. Sem že enkrat govorila, ampak so že stari videi. No, tako da ja, pijte, lažite si kožo, jejte dobre stvari, torej raznolike. Jaz ne bi predlagala kolagena piti, ampak to je moje mnenje. Denar je pa itak vaš, če ga hočete zapravljati. Ful mi gre na živce, kako deluje ta trg. Itak ženske bi vse pokuple, a ne, saj sem tudi jaz ženska, tudi jaz bi rada bila gladka, a ne, ampak bi vse pokuple samo zato, da bi pač bile forever young. Večinoma teh firm samo denar hoče od nas, a ne. Drugače, en izmed najbolj raziskanih dodatkov je kreatin, tako da. Ne. Ampak kreatin je tako za, če hodiš fitness, da si povečaš volumen mišic, boljše se regeneriraš, boljši pump imaš, nekaj takega. Ne moreš, da si vsak za sebe prebere, ampak ja. Kapsule enkrat tistega, ko sem si kupila, tega v prahu, pač ful bi rada v prahu jedla. Da eno merico vzamem in je to to, ampak ne morem ga piti, tako je sladek in umet, ne vem kaj ne naredim. Enega brez okusa si morem kupiti, ker ne morem. Samo mi je škoda. Zdaj, ene stvari je treba s hrano pojesti, ene je treba pred spanjem. Jaz večinoma, ker zjutraj se pojem, če ne bolj pozabim in ja. Če bom, zdaj recimo bom jajce jedla, ker grem delati noge, tako da bom multivitamin pa omega-3 pojedla s tem. Tako da. To je to. Malo sem pametovala. Prav ne vem vseh stvari. Danes je en poseben dan. Krape bom pekla. Krofe po slovensko. Nikoli še nisem, nikoli nisem imela žele in bom danes jih spekla za video. Večinoma sem zdaj nove recepte probavila na Twitchu, tako da sem se odločila, da bom krape naredila na video. Lahko da bo to full fail, zato ker se mi zdi, da je dosti težko, sploh ni del, ko moraš pač narediti kuglice, pa da dosti vzhodijo in da poloni rob dobiš.
Če sem iskrena, ne vem, če mi bo ratalo, ampak probala bom in se tak naučila. Tako da ja, imam pa recept, ko mi ga mama dala, itak je milijon teh receptov zun. Ne bom one hitmix moke uporabila, ker sem rekla, mislim, lahko bi uporabila hitmix moko, nič ni narobe s tem, mislim, da tudi moja mama s tem dela, nisem zihar, ampak sem rekla, hočem narediti čista, ne, svoj, pač sama maso, a ne, in ja, bomo vedeli, kako bo. Moram iti pa še marmelado kupiti, pa to je to, marmelado rabim. Evo, spet sem nazaj na mehko kuhanih jajcih in kruho. Današnji fitness fit. Fitness fit. Outfit je čist enostavn, črna ta majica, te so res fajne. Iz H&M-a so, ampak sem ful težko svoje štirko nedla, ker je že bilo vse pobrano. Moje najljubše legice od Gymsharka. Nič ne prekaša Gymshark legic, res, ne vem. Toliko sem jih že provala, pa vedno najraje te nosim. Dobro, mogoče tudi zaradi barve, črna je itak najbolj fajn. Te mislim, da so Vital Seamless, te so sicer že ful stare, ampak ja, najrejši jih imam skozi jih nosim in ja, zdaj probavam še druge legice, po moje se v mene še od Bandasija kupila en drug model, ko pride rjava barva ven, to sem že gledala. Sta Ion, Aeon, ne vem, kak se zgori, prije z neko novo kolekcijo, tak da ja, zaenkrat Gymshark še vedno vodi v mojem srcu. Ampak itak je od vsakega odvisno, se mi zdi, tudi kak ti pašejo, kak ti grstujo, odvisno postaje. Dobro, gremo zdaj v fitness in v trgovino grem po marmelado. Ok, jaz sem nazaj z fitnessa, šla sem po marmelado, po fitnessu in šla sem si kupiti kreatin brez okusa, ker je bila glih proteini bi ga si trgovina tam zraven Mercatorja. Bom kar zamesla testo za krape. Tu si zdaj pripravljam malo vode pa malo mleka, da bom kvas zdrobila. Tako da pripravim kvas. Še malo cukra je mama rekla, eno količko cukra, da se aktivira. Pa to mora biti toplo, ne vroče, ne mrzlo, mlačno, ne vem. V glavnem, cukr. Zadnjič sem za pizza testo uporabila ta suhi kvas. Zdaj imam pa onega mokrega. Zdaj ima najprej to narediti. Mama je recept dala na polovico, zato da ne imela milijon krapov. Tudi da moram pol dva in to rumenjaka dodati, ampak ja, da bom shranila za drugič. Meni kvas tako diši. Malo čudno. Ojoj, kvas raste, a mi bo čes ušel, ne vem. Moram ga hitro natuliti pol. Sem to kar ulila, zato ker že kar fajn narašča. Kako lep je. What? Wow. Sem mislila, da je to ful manj. Sem ne vem, kaj ne zdaj s tem naredim. A to, ker meni je to tako čudno, ko se namečem skupaj. Če se eni to loči nadelajo, ampak jaz ne bom nič ločevala. 30 gramov sladkorja. Pa ni veliko sladkorja, jaz mislila, da prije več tega. 30 ml olja, bom te posodice uporabila, ta je 15 ml, tako da dve taki. 5 gramov soli, to je 5 gramov. Kar je iz tega vzela. Pa 300 ml mleka. Dobro, zdaj bom pa še ločila rumenjake. To bom pojutr za zajtrk pojedla. Zdaj pa enega na pol, ne vem kako bom to naredila, ampak se bom potrudila. Recimo, da mi je ratalo, no. Malo ruma. Za pogum. Opala. Rum za pogum. Zdaj pa mesimo. Kak je fluffy ta kvas. Dobro, moram premešati.
Jaz bolj ne vem, kako sploh mora kaj izgledati. Ne vem, kako mora kva izgledati, ko naraste. Nisem toliko gledala, ko je mama take stvari delala. Mogoče sem malo preveč ruma dala, nekaj ga voham. Jaz sem se zdaj testa lotila, da lahko bolj shaja en urom. Medtem bom pa druge stvari delala. Tuširati se moram. Spiti moram šek, razmišljam, da bi šla na balkon. Danes je 22.2.2020. Ful dobra številka za biti hvaležni in manifestirati. Jaz imam ful rada surova testa, razne stvari, ko jih ne smela imeti rada, ampak zaenkrat sem še živa, pa sem vedno probala testo. Se mi zdi, da mi bo najtežji del pol naredilne kuglice, pač pol odcvreta, ne. Smi biti prevroče olje in ja, bomo videli. Nisem nobenega videa pogledala, jaz sem sam pač mamo za recept vprašala in postopek pa. Bo mogoče pogledala, kak video, kak naredim te kroglice. Je pa ful fajn, ker je toplo, dala sem na temperaturo malo više, pa še sonce sije, tak da greje že to stanovanje in to je ful fajn za krape. Ok, jaz mislim, da sem to zmešala. Moram kaj moke posipati, sej. Moje ne. Moje moko pol uporabim pač za... Nino, kar me skrbi je, da ne bojo krapi od servet imeli okus, ker pač so prane z mehčalcemi in nimam nobene, ko ni. Tako da nema, bi greš na peki pa pirdala. Pa sem poprila, no. Dobro, to bom zdaj pokrila. V sladu. To je to. Kar se testa tiče, sem pa naredila šejk. Moram še malo poklicati, kako na naredi te kuglice, pa moram jim poklicati, kdaj je marmelade na fila. Verjetno ne, ko so topli, ali ko so topli. I don't know. Nisem si mislila, da bom daj pekla. Pa sem rekla, mogoče, ko se preselim, mi bo pa bolj zanimivo peč. Evo. Ne, pa malo zanima. Torej, zdaj imam en uro, preden da se to zrihta. Ok, testo je lepo vzhodlo. Olje imam pripravljeno, tako ene 3 cm. Uporabila sem še ostanke olja, ko sem si ga shranila od teh miš, ko sem jih pekla, tako da ni bilo treba celega litra porabiti. Ja, ker nimam servet nobenih, ki niso uprane z mehčalcem, sem mamo klicala, če ladam na peki papir, tako da bom čist malo moke dala gr in potem bom tudi s peki papirjem pokrila, ker ja, pač nimam. Moram reči, da me je malo strah to zdaj delati, ker nočem zasrati nič. Imam občutek, da bo to ful fail. Ja, to je vse, kar bom rekla. Mama je rekla, ne smem dati preč moke, sem nekak naj jih pač naredim, če ne da moke. Ne se zgraža tisti, ko znate delati krofe, jaz mogoče čist prevelike delam, se sploh ne. A ja, če ne probaš, se ne načiš, ali?
To bo zelo neenakomerni krapi in se bojim, da jih nisem dobro zvala. Nama je normalno, da tako zgleda krmanje. Ok, jaz bom kar marmelado si pripravila za pol. To sem si kupila enkrat na Matediju ali Kiko ali sploh ne vem kje. Imam še to, ampak nima takih tankih nastavkov kot to za krape, tako da bom po malo kar to uporabila. Jaz tako nimam ful rada marmelade, ampak v krapih ali pa na kruh mi je pa dobro, recimo na palečinke nima rada. Bom tega uporabila, upam, da, da bo dost globoko. V bistvu tako je gr, v bistvu bo kar ta najboljši. Nice. Je to zalepljeno. Nijam cajta, en uro vam dostrimam, pa se moram še malo naličiti, pa si kuham špagete, ker moram nekaj pojesti, ne? Ker sam proteinski šejk ne bo dost, ok? Mislim, da je to dost za enkrat, za te krape, ko jih imam, ali ni, ne vem, bom pol dodala, če bo treba. Jaz zdaj še ena komentirala, ne neham biti tak pridna, pa ne dam stvari v pomivalca. Sem včasih je ful, ne vem, lesenih stvari ali pa kaj, kar bom še rabila, ampak danes pa nimam cajta, tak da bom nehala biti pridna, pa bom dala v pomivalca. Ok, linguini, špageti so ready. To omako bom uporabila, ko sem jo prejšnji dan kupila zelenjano omako. Jaz sem naribala malo sira. Tu nam bom še nadala, tako da, demo, fak se mi mudi. Tek resnice. Zdaj bom najprej pogledala, če je sploh bravo. Pol je dosti vroče. Bom dala na manj in rabim pokrovalko, ker ko daš krap not, je ena stran pač napihnjena oziroma vzhodla in pol ta druga mora še vzhajati. Na vsaki strani pečem 3 minute a pol. In pokrila. Ok, jaz res upam, da bojo okoli robe, mogoče ne pri ta prvem, ampak ne vem, bom videli. Ok, 3 minute so, a vidite, kak je, ne vem, če vidite, ampak je tak nabrekno ta krofek. Mislim, da je temperatura super. Oh my god, oh my god, mislim, da mi bo ratelo, omg, omg. Malo je po strani, mogoče na te strani ne roba, ampak ja, zdaj bom dala malo na manj. Zdaj pa malo ne rabim pokrita, ne? Oh my god, ok, ta je mogoče malo po strani, pač na te strani bo rob, na drugi ne vem, če bo, ampak to je testni, upam, da bo je drugi boljš. Se mi zdi, da sem ful velike krape naredila, bomo videli. Malo marova, ampak ja, po moje, definitivno moram zmanjšati temperaturo, zato sem pa naredila tega testnega, ker zdaj je bilo prevroče. Res sem velike naredila. Ojoj! Kako daš krapnet, jaz ne zastopim. Res da ga uničeš. Tak? Ja, mislim, da bom la sem dva dala. Ok, pokrijemo. Zakaj so tako temni? Če imam pol na malo plin. Sploh ne dala na tega ta malega očitno. Gremo naprej, jaz upam, da se je olje malo ohladilo, zdaj sem ga dala na mali ovn. Najboljši je med termometer in gledaš 170 stopinj in to je to, ampak ja. Ga nimam, tako da bo moglo to delovati. Ojojoj. No, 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 no. No. Dosrala sem. Tega. Oh, well, oh, well, oh, well, oh. Jaz mislim, da sem najedla perfektno temperaturo. Ta je pač fail, ker sem ga na robe obrnala. Ta pa zgleda, ko da bo me v robe. Tako da sem čisto zadovoljna, če pride taki ostali ven. Ok, dajmo nafilati prvega uspelega. Sploh ne bom rabila toliko mermelade, zato ker ne bom v njih nafilala, ko so taki bolj grdi. Ok, to je ful fun. Kaj pa veš, a si kaj stisnil, oh shit.
Zadi ven prihaja. Sploh nema sem kaj dala not. To sploh ne gre ven. Nič nisem naredila, omak. Te so malo svetle, ker zdaj je pa olje očitno premrzlo. Ja, brez termometra je kar težko, bom rekla. Zdaj sem ugotovila, zakaj se je zaštekalo, ker je bil nek trdi kos je bil v mrmeladi, pač evo spet. Cela marelica, ali kaj, oh my god, ta natureta, moram kjer drugo kupiti drugič. Vidiš, to, cela marelica, sem kupila s koščki mrmelado, ali kaj. Ok, moja potrpežljivost je šla po gobe. Sem pa čutila, da je šlo ven. Tadla se itak kar nekaj, pač piščato brezvezno. Ok, končni rezultat je tak. Te trije niso tak bad. Ta dva sta malo piščata. Sem prižgala luč, upam, da ni čudno. To je bilo pa naporno. Dva se še peče, ta zadnja dva, jaz moram strimati. Kaj sem se naučila iz delanja krapov, da nisem potrpežljiva, ko se gre za peko, da sem naredila prevelike krape, da ne znam jih dajati v olje, to se moram naučiti, to bo prišlo s prakso in da rabim termometer, ker ni šans, da ugotovim, kjera temperatura je prava in da moram gledati, kjero marmelado kupim, da nima koščkov. No, ima ta, ima koščke. Nič ne piše, ampak je imela take koščke in ja, ni šlo. Taste test. Res je dober, sam ne vem, če si vreden tog dela. Da bi bilo malo več mermelade, sem nisem vedela, a sploh gre ven, ali ne? Definitivno, po moje ta bil tam manjši. Mora manjši narediti, je po moje lažje tudi dajati v ponev, pa ja. Ok. Ta je bil res dober, tudi ni, ni dolgo olja, ne, da bi bil oni olnat, se ni prepočasi pekel. V glavnem, zdaj moram pa streamati. To friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up. Evo, jaz glih montiram video in moram zaključiti tukaj, ker je že dolg 33 minut. Jaz upam, da ste uživali v tem, kako sem jaz failala s krapi. Bolje je bilo smešno editati, sem kar čutila to frustracijo, ko sem jo dejansko včeraj čutila, ampak ja, danes sem se že potolažila in sem umirjena. Verjetno tudi ni pomagalo, da se mi je mudilo, ampak ja. Hvala vsem, se vidimo naslednji teden, čau!